Dobar dan, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci televizije Celje v novi sezoni tedenskih izdaj. Tudi v tej sezoni se bomo družili ob sredinih večerah in prav je, da jih preživljamo skupaj tudi z našimi gosti. Prvi danes je Kristjan Koželj. Kristjan, pozdravljeni. Dobro večer. No, pozdravljeni, pozdravljen, Kristjan, glede na to, da sodelujemo že več sezon. Imaš pa to čast otvoriti novo sezono v novem prenovljenem studiu. Kako se počutiš? Zelo simpatično. Tudi prej je bilo lepo, ampak zdaj je pa tudi kaj lepa novega, nadgradnja ali tako, pa osvežitev, dajmo temu reči. Nekaj novega je vedno dobrodošlo. Kristjan, danes bova tudi midva govorila o novostih, ki jih pripravljate tako v Univerzi za tretje življenjsko obdobje, si njen vodja, in pa v srednji knjižnici Celja, kaj se pripravlja v tem letu oziroma v novi sezoni, v teh mesecih, ampak dejva itle po vrsti. Najprej Univerza za tretje življenjsko obdobje. Zdaj potekajo vpisi, kakšno je stanje in pa dokdaj smo lahko novi člani. Drži, vpisi potekajo od ponedeljka, od 5. septembra in bodo potekali do 23. septembra. Vsak dan od ponedeljka do petka se je mogoče vpisati med 8 in 12 uro v prvem nadstropju knjižnice. Vas pričaka vas sodelavko in zaenkrat moram reči, da smo kar zadovoljni s prvima dvema dnevoma. Je pa seveda to zelo preuranjeno, da bi lahko napovedovali, kaj to pomeni za končno število članstva letos. Tako. Kdo je lahko član? Zdaj, iz samega imena nekako izhaja, da je primarna dejavnost univerze namenjena tistim, ki so vstopili v tretje življenjsko obdobje, se pravi, ki so nehali biti delovno aktivni ali, če rečemo, po domač, ki so v penziji. Je pa seveda tako, da kar nekaj programov, a ne, je privlačnih pa tudi za recimo kakšne mlajše ljudi. Sprašujejo tudi 55 let stari, 50 let stari, 45 let stari, če se lahko kakšnim dejavnostim pridružijo. Seveda, na eni strani velik del ali pa kar pomemben del dejavnosti poteka v dopoldanskem ali zgodnje popoldanskem času, ki nekako za delovno aktivno prebivalstvo ne pride ta upoštev. Če pa se najde kakšna dejavnost, ki časovno odgovarja tudi mlajšim, tudi delovno aktivnim, pa absolutno mi nimamo nobenih zadržkov, da se nam ljudje pridružijo. V preteklosti se je dogajalo tudi, da so se v krožke recimo upisali kakšni sodelavci iz osrednje knjižnice Celje, ker jim je bila pač ta tematika zanimiva. Tako da odprti smo zelo široko. Tako, fleksibilni. Tako. Kristjan, kar nekaj novih programov, novosti, no, pripravljate čisto vsako sezono, je tudi tokrat tako, pa verjetno obdržite tiste stare, ne, ki so bili najbolj popularni. Tako, tale programska brošurca, ki je letos v nekoliko prenovljeni podobi, v mečken bolj priročnem formatu in pa zato, da to ni, da prihranimo na tisku in tako naprej z vključeno vpisnico, ki se jo na koncu samo iztrga. Ponuja 8 krožkov, ki se bodo izvajali na novo in pa en kup, iskreno povem, da sem pozabil prešteti, ampak en kup dejavnosti, ki so z nami že leta in desetletja in so se izkazale za kot zelo uspešne, kot zelo povpraševane dejavnosti. Pa seveda nekaj je takšnih, ki se bodo pa mogoče sformirale še čez samo študijsko leto, pa jih niti ni v knjižici. Recimo kakšno, ne vem, krožek ali pa izdelovanje voščilnic pred Božičem, kakšni dve srečani. Ogromno je tega. Še potem kaj dodajate, seveda. Verjetno pa imajo tudi udeleženci kakšno besedo pri tem. Lahko povejo, recimo, ja, mi bi pa mogoče naslednje leto imeli to in to. Absolutno. Je možnost. Mi vedno damo priložnost, vedno potem tudi ta krožek razpišemo. Poiščemo, kdo bi bil primeren mentor za izvajanje tega krožka. Najboljše je, če ga potem tisti udeleženci, ki predlagajo krožek, že tudi predlagajo, kdo bi bil mentor, sicer mi sami poiščemo. Je pa seveda tako, da potem nekako postavimo pogoj, da mora biti za novo dejavnost
izkazan in zadosten interes, kar v primeru, da ni izrecno navedeno drugače, pomeni najmanj 8 članov, se mora potem vključiti v to novo skupino. Tako, zaradi stroškov, zaradi racionalizacije vsega verjetno, ne? Ja, seveda, naši krožki, mentori naših krožkov so večinoma profesionalci na svojem področju, ki seveda za izvajanje te dejavnosti pričakujejo neko plačilo, kar je edino pravilno. In ta strošek mentorja se potem enakomerno razdeli na število udeležencev v krožku. In 8 je ena taka številka, ko potem ti zneski, dajmo temu reči, da so tudi upokojencem prijazni, da ni to zdaj neko navijanje cen. Seveda pa potem tudi mi vedno pridemo v knjižnici nasproti na ta način, da je mogoče ta znesek še potem poravnati, ne vem, v 2, 3 ali celo 5 obrokih, če pride, če gre za malo večjo številko. Super. In kateri programi so, recimo, Kristjan, letos tisti, ki so novi, za katere pričakujete veliko zanimanje, velik upis, in pa mogoče, no, kaj ste obdržali od lanskega leta, približno, no, kateri so tisti najbolj obiskani programi? Ne bova zdaj naštevala vseh, ker jih je ogromno, ne? Recimo, zelo priljubljeni so vedno jezikovni tečaji, ja. To je nekako tudi ena od centralnih dejavnosti, a ne? Predvsem angleščina, kjer se že zdaj po 3 dneh upisov nakazuje, da se bo sformirala ena nova skupina, začetniška. A ne? Potem zelo priljubljeni so vse dejavnosti, ki se nekako dogajajo na prostem. Pohodništvo, krožek Spoznavajmo Slovenijo, ki ga vodi naša sodelavka Janja Jedlovčnik. Recimo v tem segmentu imamo letos ponujen nov krožek, ki je nastal na pobudo naše članice Vlaste Gričar, ki bo tudi prevzela njegovo vodenje. In sicer gre za krožek s simpatičnim imenom Torkovi Vandrovčki. Ideja je pa ta, da se izkoristi javni prevoz. Vemo, da upokojenci zdaj s to rdečo izkaznico lahko brezplačno potujejo po Sloveniji in bo šlo za neke enodnevne organizirane izlete v različna mesta, vasi, naravne znamenitosti. Tako da tukaj pričakujemo kar veliko. Recimo, izredno priljubljen je bil lani krožek zdravilnih zelišč, ki ga bomo letos ponovili in potem ponudili zraven še eno mečken nadgrajeno verzijo. Tega osnovnega bo vodila ista mentorca kot lani. To mečken nadgrajeno, zahtevnejšo verzijo pa bo vodil dr. Janko Rode, ki je velik strokovnjak na tem področju. Tako, in pa seveda vedno priljubljeni in vedno dobro obiskani ponedeljkovi, ne krožki, ampak ponedeljkova predavanja. Vsak ponedeljek ob 17:30 popoldne pripravimo predavanje vedno na neko drugo temo. Najpopularnejši so potopisna predavanja, tako da od začetka bomo imeli malo več tega, da se navdušimo, potem pa kakšna zgodovinska, zdravstvena, literarna, umetnostna in tako naprej. Tako da probamo čim več tem, da je to, da so ti ponedeljki res čim bolj pestri in da privabijo res čim širši krog poslušalcev. Tako, tako. Kristjan, kje dobimo še več informacij in kako priti do vas, kako vas otipkati oziroma kako priti na 4 oči? Zdaj v tem, v brošurci. To so dobila vsa gospodinstva na Celjskem, verjetno. Niso dobila vsa gospodinstva, dobili so pa vsi člani, ki so bili vpisani v tistem predkoronskem letu. Okay. V knjižici je napisana telefonska številka in pa mail, se pravi utrio@knjižnica-celje.si. Ali pa, če grejo ljudje na našo spletno stran, lahko tam kliknejo na razdelek Univerza Utrio in pridejo do vseh potrebnih podatkov. Tako, vse informacije so torej na dlani. Tako. Kristjan, hvala lepa za tole zdajle. Zdaj te še bom vprašala, kaj se bo dogajalo pa v srednji knjižnici Celje. Zdaj v tem mesecu, septembru, no, sej bova potem vsak mesec bomo sproti opozarjali na dogodke, ampak zdaj pa v teh dneh pa nas čaka verjetno tudi kar zanimivega. Ste tudi v knjižnici zaštartali, ne? Tako, smo, kot je treba. Smo. In sicer že jutri. Torej 8. septembra imamo en tak zelo pester dan.
Dopoldne zaključujemo projekt otroškega oddelka knjižnice pri Mišku knjižku. Ja. Naslov projekta je Moja izbira je branje in je potekal v vseh počitniških mesecih. Uh-huh. Izjemen odziv je doživel. No in jutri ob 10. uri dopoldne zaključujemo ta projekt z nastopom Roka Trkaja. Uh-huh. In pa Igorja Sakside, ki bosta predstavila projekt Repki. No, potem popoldne ob 6. uri pa v Lapidariju, oziroma če bo vreme slabo, v študijski čitalnici. V sodelovanju z Mohorjevo družbo Celje gostimo patra Branka Cestnika, uh-huh. ki je pred kratkim izdal tale roman Šesti pečat, ki je nekako, dajmo reči, ne ravno nadaljevanje, ampak en tak subtilen poklon oziroma subtilna navezava na njegov prvi roman Sonce petovione. Vemo, da za tisti prvi roman je pater Cestnik prejel nominacijo za Kresnika. In ta drugi roman je, vsaj po mojem vtisu, jaz se bom tudi pogovarjal z njim, še korak naprej v vseh pogledih, v smislu kvalitete, literarnosti in tako naprej. Tako da jutro ob 6. ta pogovor zelo zanimiv. In pa potem, če od teh dogodkov, ki bi jih res posebej izpostavil, 26. septembra, to je ponedeljek, bo hkrati tudi to že prvo ponedeljkov dogodek Univerze za tretje življenjsko obdobje v letošnjem študijskem letu, pa gostimo nekdanjega zelo pomembnega celjskega gospodarstvenika in pa nekdanjega predsednika celjske občine, gospoda Edija Stepišnika, ki je nedavno izdal svojo avtobiografijo, rad bi vam povedal. In bova tudi midva v pogovoru takrat predstavila to njegovo življenjsko pot, to njegovo knjigo. Mislim, da gospod Stepišnik je ena izjemna osebnost v tej novejši zgodovini Celja in mislim, da bo kar zelo ureden obiska ta večer. Zanimivo. Pa seveda se bomo pa še majčkan podružili, nazdravili in tako zdaj lahko, ne? Izidu avtobiografije spodobi. Tako. Se pravi, tudi za osrednjo knjižnico Celje vse dogodke velja obiskati spletno stran, ne? Ali pa se oglasiti v knjižnici pa vprašati? Ja, potem je še vedno tudi naši dogodki so objavljeni v teh mesečnih napovednikih Ptica. Tako. Najbolj zagotovo pa je, če res ljudje kar pridejo, pocukajo nas knjižničarje za rokav, mi smo vedno veseli, ko se kdo za kaj zanima, pa povabimo, pa mogoče še povabimo kakšne dodatne aktivnosti. Tako, marsikaj se potem najde, ne, skozi pogovor. Tako. Kristjan, hvala lepa za tale obisk v našem studiju. Enako, hvala za absolutno, povabilo. Kot sem rekla, vsak mesec obelodanimo, kaj vse je novega, tako da se kmalo spet vidimo. Lepo zdrav ekipi v osrednjo knjižnico Celje. Bom prenesel in tudi sodelavci moji vas vse lepo pozdravljajo in vas vabijo, da ste z nami. Pridemo na obisk. Hvala Pridite. Lepo, Kristjan. Srečno. Enako, srečno. Tako, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, mi pa k reportažam. V Vojniku so v petek uradno odprli stanovanjski blok, ki se imenuje Stara šola. V njem bo kar 43 novih stanovanj v velikosti od 40 do 80 kvadratnih metrov. Potem, ko je objekt v zelo slabem stanju, 12 let sameval, pa ga je konec lanskega leta na javni dražbi kupilo podjetje MIG, ki je v ureditev novih stanovanj vložilo kar 4 milijone evrov, ampak več bomo izvedeli v reportaži. Poglejmo. V podjetju MIG pravijo, da je bila obnova stavbe izjemno zahtevna. Med njo so naleteli na številne nepričakovane ovire, ki so naložbo podražile za približno 35%. 2016 me so nagovarjali, da ne naredim, pa sem vstopil, ker sem videl, da je objekt v zelo slabem stanju. Moja direktorica Arena je rekla takrat, da boljše, da bi dali nas 4 vogale, 4 bombe, pa ga raznesli. In zdaj tudi lahko to potrdim, da v bistvu razen glavnih nosilnih zidov, bom rekel, ni ostalo nič notri. Vse ostalo, tudi notrno smo, koliko se dalo tloris, tudi preuredili,
predvsem pa slekli stavbo do golega in jo dodatno opremili z strojnimi elektroštalacijami, novimi fasadami in vsemi drugimi keramičnimi, še nove kopalnice in podobno, tako da je objekt, pravzaprav objekt v celoti novo narejen. No, pomembno pa je, da smo pri tem gledali na celovito gradnjo v tem prostoru, da ne gledamo samo po energetski učinkovitosti, ampak gledamo tudi na druge kvalitete celovitega bivanja, kot jo arhitekti radi podarjamo, to pa je, da so strežna določeno število svetlobe noter, predvsem pa kvaliteten zrak v prostoru, zato imajo tudi vsa stanovanja opremljena z smart mikroventom, prezračevalno napravo, ki bodo nudila stanovalcem poleg energetske učinkovitosti tudi zdravo bivanje, kar pa je v teh časih virusov razhajanja zelo, zelo pomembno. Izmed 43 stanovanj, jih 41 že ima nove lastnike. Kvadratni meter smo prodali po 2000 evrov plus davek, oziroma 2100 evrov plus davek za te prostore. Poznajo mi kvaliteto, ko smo leta 2010 delali v Vojniku Vojniške gmajno, tam tudi okoli 60 stanovanj. Smo postavili tezo, da damo eno stanovanje za 115 evrov dvoj in pol sobno za stojn tistemu, ki najde v Sloveniji bolj energetsko varčno nadstandardno stanovanje. To je bilo na spletu in več kot 3 mesece je bila odprta zadeva, s tem, da o tem nisem odločil jaz kot lastnik, ampak inštitucija državna ZRMK, ki se da to dokazati, izmeriti. In seveda bloka nismo dali. Tudi po 12 letih lahko jete pogledati, bom rekel, kako so stanovalci, bom rekel, temu bloku, no, to dobro počutijo, predvsem kakšen je zgled po 12 letih in to je verjetno priča, da so bodoči kupci zaupali v podjetju MIG Celje njeno strokovnosti in nismo jih začarali. Ko smo že prodali 15 stanovanj z kopalnicami, katere so bile že narejene, zgotovljene, ne, in ko smo ugotovili napako, da ni bila pravilna inštalacija, v prostorih smo vsem 35 stanovalcem naredili nove kopalnice, nekaj so že prej kupili in sedmim vrnili Aro, ki so pa nekateri želeli pač dati 7000 evrov za predelavo kopalnice, ne, v drugo obliko, tako da s tem smo dokazali, da štimo za to in kar more biti, zato tudi gradnja bila več kot 15% večja, kot smo včetka načrtovali. Gledal sem sam arhitekt, pa da sem zgradil več kot 100.000 kvadratnih metrov objektov po Sloveniji in po svetu. Verjetno sem vedel, kaj kupujem, ampak kljub temu določene stvari, ki so skrite v stene, za stene, v kopalnicah, pač jih ne moreš predvideti. Tako da to ni bilo najboljše upravljeno delo ljudi, ki so pač to počeli prej, niti nazora ne in drugih, ki so za to odgovorni. Ampak pustimo. Čas v čas, danes smo tukaj, lep dan, imamo se fajn, novih 43 stanovalcev, imamo nove hiše. Res pa je, da smo postili še dva stanovanja, enega z pogledom proti jugu, ga tle gor vidimo zadnje etaže z veliko teraso oziroma lodžo pokrito in drugega z pogledom proti Mariji Devici nad sami center Vojnika. Imata še priložnost in verjamem, da bo sta našla prav kmalo kupca tudi za ta dva stanovanja. Objekt stare šole je več kot desetletje kazil izgled Vojnika, zato so bili zaključka obnove izjemno veseli tudi v vodstvu lokalne skupnosti. Na tak dan, kot je danes, lahko samo vesel in pa tudi ponosen na to, da je v bistvu iz ene črne točke v naši občini nastal en lep objekt, ki bo tudi seveda služil namenu. Pridejo v naš kraj seveda tudi nove družine, novi ljudje. Objekt stoji na točki, ki je obdana na nek način že z vso izgrajeno potrebno infrastrukturo od trgovin, od zdravstvenih domov in podobnega, tako da je pravzaprav lokacija idealna. Tisto, kar je pa seveda bilo potrebno, je bilo pa potrebna ena korajža, da se v ta objekt obnovo tega gre in tu sem zelo hvaležen tako osebno kot tudi v imenu občine Vojnik investitorja gospodu Pliberško, ki se je lotil tega projekta, vložil v to seveda tudi sredstva in pa svoje znanje, potem pa tudi kar malo vztrajnosti in terme v zelo kratkem času pripeljal objekt do današnjega dne, ko se veselimo seveda novih prebivalcev, ki jim pa seveda ob tem tudi izrekam dobrodošlico in želim dobrega počutja v Vojniku. Podjetje MIG tudi v prihodnosti ostaja pomemben igralec na nepremičninskem trgu. V Vojniku bodo na lokaciji, kjer je bila predvidena obrtna cona, zgradili objekt Vojniška terasa z 59 nadstandardnimi stanovanji. Kot veste, smo mi zastavili projekt obrtna cona Vojnik, s katero smo imeli gradbeno dovoljenje, bom rekel letošnjo spomladi oziroma jeseni, na to se je postavljena spomlad.
Tudi zaradi krize v svetu, zaradi Ukrajine, zaradi evropske krize, ki imamo, trenutno nam so naročila upadla, od 70% rezerviranih objektov poslovne obrtne cone nam je stalo še malo cirka 25% in to je bil alarm, da se ne moramo podati takšno investicijo. Res je, da ko sem videl, da so stanovalci tako dobro sprejeli, v mesecu dni smo mi prodali že več kot 15 stanovanj, sem se odločil, da v bistvu objekt preprojektiramo oziroma naredimo nov projekt vojniške terase. Skratka, naš standard po energetski učinkovitosti in verjamem, da bo strankam, ki bodo bivali v tem okolju, bom rekel, da bo se dobro počutili, zato tudi, ker smo skrbeli za zunanjost samega objekta. Ne. Skratka, gledali smo res na celovito objekt od celoti. Sam objekt pa, ko vedete, je od centra vojnika oddaljen slabih 300 metrov, kjer so šola, vrtec, lekarna, upravna nota, skratka kompletna infrastruktura, do same avtoceste pa slabi 4 km. Vse te naložbe so nekaj, kar se jih kot župan in kot občan našega kraja lahko veselim. Zdaj, nova gradnja stanovanj je pravzaprav potrebna, glede na to, da v tem stanovanjskem objektu, čeprav se sliši 40 stanovanj veliko, ampak trenutno je praktično samo še dve stanovanji sta taki, ki še nista prodani, se pravi potreba po stanovanjih še je. In jaz verjamem, da bo ta nov projekt prinesel tudi tisto, da bo v malo daljšem časovnem obdobju na razpolago v vojniku neka ponudba stanovanj, ki se bi bo dalo ali kupiti ali tudi vzeti v najem. Naložba v nov objekt vojniška terasa je ocenjena več kot 10 milijonov evrov. Jaz verjamem, da bo bodočim stanovalcem, ki se za to odločajo, res, da smo dali informacijo ven zadnjih par dni, oziroma danes smo uradno podali in zelo veliko stanovalcev se zanima, saj stanovanja so prej vsa dvosobna in trosobna z terasami in atrijami v pritličju in prvi etaži ložami, ki so svet posebne, globoke, do 1,60 m oziroma 2,50 m, je kompletne steklene, da se bo lahko tudi v nočnem času zaprle do alih oziroma v kadar je to, tako da to je tisti standard, ki ga ponujem, ki smo ga naredili z arhitektom Igorjem Žniderjem, njegovimi sodelavcemi, podjektja firma Doming in seveda moja malenkosti motor tega projekta. Tako da sem tudi zahvaljujem z projektantom za, bom rekel, velike, velike popravke in smo naredili res tak objekt, da ga lahko iz merilo 1:50 zrišemo 1:1 brez nekih večjih posegov oziroma reševanja detajlov na samem objektu. To je, če vložiš veliko energije v samo dokumentacijo, in verjamem pa, da bodo stanovanja res tista, ki bodo ponudila stanovalcem res visoki standard bivanja. Sočasno s projektom vojniške terase pa bodo v podjetju MIG nadaljevali z izgradnjo inštituta doktorja Petra Novaka ter tovarne za izdelavo prezračevalnih naprav Mikrovent. Ta pa že tudi, ker raste, en del že pokrivamo, tako da bo tudi drugo jesen odprta, več kot 640 kvadratnih metrov, od tega polovico tovarni in polovico razvojo prezračevalnih naprav, razvojo filtrov, razvojo kvaliteti bivanja, kjer bodo imeli prostor start-upa, inženirji, vsi, ki se ukvarjajo z dobrim napredkom za boljšo kvaliteto bivanja, bom rekel, v prostoru. Rad bi poudaril, da naše znanje po prezračevalnih napravih ne obsega samo celjsko kotlino, ampak naše znanje se širi tudi v Nemčijo, pa tudi v Ameriko, kar pomeni, da moji inženirji, in sem zelo ponosen na njih in predvsem tudi na pokojnega profesor dr. Petra Novaka, ki je preminil pred polaganjem temeljnega kamna spomladi 18. marca, sem zelo hvaležen, da smo lahko razvili takšne naprave, po kateri se lahko zgledujejo vsi, bom rekel, strojnjaki iz celega sveta. V MIG-u načrtujejo, da bodo letos ustvarili nekoliko več prometa kot v lanskem letu. 80% izdelkov prodajo na domačem, 20 pa na tujih trgih. Zdaj pa še k praznovanju občine Rogatec. Občinski praznik so namreč praznovali in sicer na čudovitem gradu Strmol. Slovesnost so tam pripravili, na njej pa najzaslužnejšim podelili tudi priznanja. Več o vsem tem tudi v reportaži. Poglejmo. Na dvorcu Strmol je potekala slovesnost ob prazniku občine Rogatec, kjer sta župan Martin Mikolič in podžupanja Mojca Šmit zaslužnim občanom podelila občinska priznanja. Ja, moram povedati, da smo res lahko vsi skupaj zadovoljni, da je v letošnjem letu nekako ta delitev občinskih priznanj bila zelo raznolika, pestra in da pravzaprav
je šla v roke mladim. Predvsem smo mi v tem mandatu veliko gradili na pomenu mladih, vključevanja mladih. In zato je ravno Mladinsko društvo Rogatec prejelo denarno nagrado občine Rogatec v višini 1000 evrov. V zadnjih letih je občino oživilo z različnimi dogodki, ki so povezovali ne samo mlade, pač pa vse generacije. Veseli smo, da so naši sokrajani in občinski svet videl potencial v nas. Ta denarna nagrada ni samo denar, ki nam bo ogromno prav prišel, ampak tudi potrditev, da smo v kratkem času, v slabih 3 letih, v mladinskem društvu naredili nekaj več in da se to poznanje danes tudi to odraz našega dela. Je pa vizija in želja društva, da bi v Rogatcu vzpostavili mladinski center. Ja, vizija in želja hkrati je, da bi ustanovili v Rogatcu mladinski center, ki bo pomoč mladim na vseh področjih, to je od šolanja, potem zaposlovanja, podjetništva predvsem, da bodo mladi imeli točko, kjer se bodo lahko družili v nekem avtonomnem kraju, kjer se bodo razvijali med seboj, iskali ideje in potem tako tudi skupaj kreirali nadaljne projekte. Priznanje občine Rogatec je prejel Jao Simon Kofi, sicer rojen na Slonokoščeni obali, pred 10 letjem pa je svojo sopotnico našel v Rogatcu, kamor se je preselil in si ustvaril družino. Kot izkušen športnik, nogometaš se je začel strokovno izobraževati na področju skupinskega in individualnega treniranja. V tem je videl odlično poslovno priložnost in razširil posel tudi preko meja. Za mene priznanje je, danes je vse. Ker prvek sem priveš v Rogatec, sem začel trening 4 leta nazaj. Nikoli mislim, da, kako se reče, I will get to present, nikoli. Ker začel sama, brez, sam ven, nimam lokalno, nimam nič. Ampak zdaj pomagam in danes sem vesel. Danes imam 200 ljudi, treniram veselju, Ljubljana, Hrvaške in Rogatec, Rogaška, sem vesel. Plaketo občine Rogatec pa je prejelo podjetje Gol, ki ga vodi direktor Bruno Krklec. Podjetje, ki sta ga ustanovila skupaj z ženo Romano, se ukvarja z nabavo športne opreme ter distribucijo le-te različnim športnim klubom, društvom in športnim zvezam. In kaj njemu pomeni priznanje? Veliko, glede, mi smo malo podjetje, delamo po svojih močeh. Če si mali in delaš pošteno, si vesel vsake hvale. Tole je danes bilo še pa mačkano več. Sicer pa v Rogatcu v tem času tečejo nekatere zelo pomembne investicije. Od gradnje oziroma zaključitve 6-oddelčnega vrtca pri osnovni šoli Rogatec pričel se je graditi dom za starejše občane, to je zelo pomembno za naše ljudi, se pravi, da tisti starejši občan, ki bo želel svoj starost preživeti v domačem kraju, bo lahko koristil dom v Rogatcu, to je dislocirana enota Šmarje pri Jelšah, pričela se je gradnja kolesarski poti po občini Rogatec, sicer je to skupni projekt 4 občin, Šentjur, Šmarje pri Jelšah, Rogaška Slatina, Rogatec, sploh pa se precej dela na tako imenovani cestni infrastrukturi, ki je določene investicije, pelje tudi ministrstvo za infrastrukturo, se pravi na cesti Rogatec proti mejnemu prehodu se vršijo določena obnovitvena dela, pa tudi mi kot občina smo ravno v fazi urejanja lokalnih cest. Na slovesnosti ob občinskem prazniku je bilo prisotnih tudi veliko županov sosednjih občin, tudi tistih čez mejo. Mi, se pravi občina Rogatec, že od nastanka zelo dobro sodeluje s sosednjimi hrvaškimi občinami, predvsem dobro sodelujemo z občino Hum na Sutli, saj nas marsikaj povezuje iz preteklosti. Pri nas v Rogatcu je veliko ljudi biva tukaj, ki dejansko so se rodili na hrvaški strani. Moram pa tudi omeniti, da se je v preteklosti ogromno, bi rekel, nekih skupnih projektov ali pa skupne dobrine delile od vode, zemeljskega plina in tako dalje. Tako kot je že načelnik omenil, tudi trgovine so bile v preteklosti nekako bolj na naši strani in tako dalje, ampak potem je prišla meja, ki je nekako, bi rekel, za nekaj časa malo te vezave, malo prekinila, ampak hvala Bogu, to je bilo samo kratek čas.
In kot še dodaja župan, so sedaj spet nazaj v tistem tempu kot nekoč. Zelo ga veseli prav to, da med sabo lepo sodelujejo tudi številna društva. Sicer pa so prireditev popestrili člani mešanega pevskega zbora kulturnega društva Antona Stefancioze Rogatec ter odlična Natalija in Dominik Hormut. Tudi v novi sezoni je z nami upravna enota Celje oziroma načelnik Damjan Vrečko. Tudi tokrat bo odgovarjal na nekaj vaših najpogosteje zastavljenih vprašanj upravni enoti. Zaradi praznovanja okrogle obletnice bi radi doma naredili večje praznovanje z glasbo in pirotehniko. Ali potrebujemo kakšno dovoljenje upravne enote? To ni javna prireditev. Gre za zasebno praznovanje. Zato posledično tudi dovoljenje upravne enote ne potrebujete. Ali kot študent potrebujem začasno prijavo prebivališča v kraju študija in okolikor je to potrebno, ali lahko to storim na katerikoli upravni enoti v državi? V primeru, da ste se nastanili na določenem naslovu in tam tudi dejansko prebivate, potem si morate urediti prijavo tako imenovanega začasnega prebivališča na krajevno pristojni upravni enoti. Toliko v današnji tedenski izdaji, prvi v novi sezoni. Hvala lepa za vašo pozornost, lepo se imejte in se vidimo spet čez en teden. Uživajte!